Afrika 10 milijonov, saj, samo ta linka, ne, ima še veliko enih drugih linkov, ki skupaj še 5 milijonov naberajo. Ne. Mislim, da težko, ampak pustimo se presenetati. No. Predvsem zaradi tega, ker so avstrijci zanimivi za en drug, relativno manjši trg. Amerika z ne vem koliko, 300 milijoni, pa Nemčija, ki ima 60-80 milijonov. Mislim, da sta neprimerljiva trga, no, kaj se tega tiče. Še to, čist realno mislim, oziroma mislimo v Perpetuum Jazzile, da se ta hype z Afriko, da v bistvu vse še ni končana, ne? Da moramo mi dejansko tja pridati, res neki promocijski koncert ali pa promoturnejo, ki jo tako tako načrtujemo za letos polet. In na ta način narediti recimo neko pravo predstavitev, pravi boom, tako da 10 milijonov za 300 milijonski trg recimo, oziroma ne, za 6 milijardni trg, to je malo, v končni fazi je to malo, ne.